Živijo, sem Jana Pristošek, ki ponovno smo skupaj. Ne glede na to, koliko povem o toksičnih osebah, koliko napišem, se vedno znova postavi vprašanje, kako ne mu pokažem, povem, da nisem kriva, kako ne mu razložim, kako ne se mu maščujem, kako ne mu pokažem, dokažem, da boli to, kar dela, ker hočem, da boli tudi njega, da boli tudi njo. Ne glede na to, je to partner, so to starši, ali so to odrasli otroci, ali so to sodelavci, nadrejeni, je v nekaterih ljudeh še vedno neka želja, da bi jim dokazali, da ne delajo prav, da se motijo, da to, kar počno, ni v redu. In na začetku je ponavadi tako, da si najprej želimo iz toksičnega odnosa in želimo svoj mir. Ko se mi notranje okrepimo, ko se do določene meje notranje okrepimo, pa hočemo več. To je normalno, to je naravno. Človek vedno hoče več. In pri tem hočem več. Nekateri gredo stran od toksične osebe, gredo še dlje od toksične osebe in nekateri ljudje želijo nazaj k toksični osebi nekaj ji povedati, dokazati, razložiti. Moje osebno mnenje je in to, kar jaz svetujem in to, kar jaz učim, je, da pojdite stran od toksične osebe. Ampak eno je, kar jaz želim in kaj jaz svetujem, drugo pa je, kaj je v osebi, kaj je v človeku, ki ga žene, da bi šel nazaj in da bi dokazal, da bi dopovedal. Kaj boste vi naredili, je vaša stvar, jaz na to ne morem vplivati. Ampak če se mi vprašamo, zakaj si želimo nazaj, zakaj želimo toksični osebi nekaj dopovedati in nekaj dokazati, moramo poiskati to v sebi. Kaj je v meni? Kaj jaz pravzaprav hočem dokazati? Zakaj jaz to hočem dokazati? Ni stvar v tem, da bo druga oseba to verjela, da nam bo prisluhnila. Sploh ne gre za to, gre za potrebo, kaj bomo mi od tega dobili. V bistvu je vse eno, kaj si druga oseba misli. Toksična oseba, manipulator, sociopat, psihopat, osebnostno motena oseba, bo pomislila točno tisto, kar ji v danem trenutku paše. To so ljudje trenutka. Te ljudje ne premislijo vnaprej, kaj bojo nekomu storili, kako bojo, oni že lahko načrtujejo maščevanje. Ampak ne načrtujejo na način, zdaj bom pa počakal, da bo ta in ta to in to naredil in potem bom jaz to in to speljal. Ne, sploh ne. Ampak ti ljudje, ko v njih recimo temu zavre, oziroma ko pridejo v neko čustveno, nestabilno, neprijetno razpoloženje, takrat izbruhnejo z jezo, z užaljenostjo. Visoko funkcionalni psihopati pa so sposobni načrtovati maščevanje in tudi čakati. In tukaj je potem razlika med enimi in drugimi, ampak večina med nami ima opravka s temi čustvenimi manipulatorji, ki nimajo v sebi tega maščevanja, da bi se na nekoga spravili z željo po dolgoletnem, dolgotrajnem trpinčenju, ampak ker jim trenutno tako paše in ker je trenutno pri roki. In tudi tem ljudem, ki so na trenutke dobri in ustrežljivi in prijetni in zabavni, ne morete zaupati. Zato, ker nikoli ne veste, kdaj bo spet prišel moment, ko bojo postali nemogoči, nesramni in ko bojo povzročili toki bolečine. Torej, ni stvar v tem, kakšni so te ljudje. Stvar je v tem,
kaj je v meni, da hočem še vedno temu človeku pokazati, dokazati ali celo, da želim, da tudi njega boli. Temu se pa reče samo spoznavanje, spoznavanje samega sebe. In to je enako težak proces, kakor ustrajanje v nekem čustveno nestabilnem odnosu. Zakaj je ta proces samo spoznavanja včasih tako neskončno boleč? Zaradi tega, ker si moramo priznati, kaj je v nas. Mi se hočemo počutiti dobro, mi se hočemo počutiti lepo, ampak če hočemo, da naše življenje gre v pravo smer, če hočemo biti čustveno stabilni, če hočemo, da se bomo počutili dobro, moramo najprej odpraviti vso preveliko količino jeze, užaljenosti, neprimernosti, neustreznosti, sramu, krivde. Dvigant moramo samo podobo, povečati moramo občutje notranje moči, zaupanja vase. Vedeti moramo, da smo dovolj dobri, da zmoremo in da ne glede na to, kaj mi občutimo, znamo s temi stvarmi urediti sami. In to je tisto bistvo, kar nam potem omogoča, da gremo v življenju naprej in ne da stopicamo in ostajamo na mestu in se vrtimo okrog ene in iste stvari. Se pravi, od nas je odvisno, ali bomo vrteli hrčkovo kolo ali bomo šli naprej. In tukaj pa postane že tisti težji del, kaj jaz lahko naredim, kako ne naredim. Tukaj nastopi že drama, zato ker mi smo drame navajeni. In smo žrtev. Jaz sem žrtev, nisem v pravem okolju, nisem imela pravega otroštva, nimam prave možnosti, nimam pogojev. In jaz te pravim, da morate biti vsi na vrhu, pa karkoli vrh že pomeni. Pravim pa, da z samospoznavanjem, s tem, da mi obvladujemo svoja čustva, da jih lahko poznamo, lahko že marsikaj naredimo. Če drugega ne, se lahko začnemo pravilno odločati. So ljudje, ki se konstantno, če le imajo možnost, odločijo napačno. Zakaj? Zaradi tega, ker ne poznajo sebe in ker jih vodijo čustva in prepričanja v nezavednem. Ta silna gorečnost, ta silno prepričanje je tako močno, da jim daje neko lažno občutje varnosti in moči. In potem, ko se odločijo in ko nekaj naredijo, ni jasno, zakaj ne gre. In zato ni kriva okolica, zato ni kriva toksična oseba, zato ne gre tukaj za iskati krivca, ampak gre za to, da mi ugotovimo, kaj je v meni, kar jaz lahko spremenim. Ljudje pravijo, jaz sem pozitivna oseba, jaz se obdajam s pozitivnimi osebami, jaz z negativnimi osebami nočem imeti opravka. Ampak kakšno bo naše življenje? Ni odvisno od tega, koliko krat smo mi pozitivni, ker pozitivnost mi enačimo z zabavo, veseljem, uživanjem, ljubeznijo, hajpanjem, navdušenjem. S tem mi enačimo pozitivnost. Ne, naše življenje je odvisno od tega, kako se mi obnašamo, ravnamo, takrat, ko mi čutimo v sebi nelagodje, takrat, ko imamo mi tisoč in tisoč misli v glavi, ko ne znamo ustaviti uma, ko ne znamo sprazniti prsnega koša tesnobe, ko nas boli in stiska v želodcu, ko se po noči premetavamo namesto, da bi spali. Od tega je odvisno, kakšno bo naše življenje vnaprej. Mi, ko se zbudimo, mi si lahko govorimo, jaz sem v redu, jaz sem srečna, jaz sem zadovoljna. Ampak, ko smo mi sami, ko ta energija popusti, ko pride tesnoba, ko pride,
ko je otrok bolan in smo že siti in utrujeni in zmatrani in bi radi, da bi bil vsaj en mesec zdrav. A veste, takrat okrog nas ni nobene toksične osebe, ampak ker smo mi čustveno preobčutljivi, ker ne kontroliramo svojih misli, ker ne kontroliramo svojih čustev, ker ne kontroliramo stvari, ki so v nas, čeprav smo mi gospodar svojega telesa, takrat ugotovimo, da je okrog nas polno čustvenih oseb. Zakaj? Zato, ker je nas tolerančni prag nižji. In takrat nas boli in smo nemočni in takrat hočemo, da boli tudi ostale in tako se mi ujamemo v krog. In tako označimo druge ljudi, da so toksični, čeprav morda niti niso. In tukaj jaz govorim, da moramo biti mi, imeti mi zaupanje vase, hkrati moramo dvomiti, zato ker je to ravnovesje. Hkrati moramo biti korajžni, hkrati moramo biti previdni, zato ker je to ravnovesje. Mi si moramo upati in nas more biti strah in je to ravnovesje. In to je to, kar je pomembno, kar vas bo peljalo v smer, kamor vi želite. Če imate vi sobo, iz katere pada omet, je po tleh vse umazano, je polno pajčevin in daste not novo pohištvo, boste imeli novo pohištvo, ampak ta soba ne bo tako lepa. Če boste pa vi sobo najprej uredili in dali potem novo pohištvo, potem boste pa v tej sobi lahko uživali. In ta soba je vaše telo, ta soba je vaša glava. Ta soba so vaše misli, zato jaz pravim, da vaše telo je vaš grad z različnimi velikimi sobanami, ki jih je treba prečistiti. In jaz nisem mesija, kjer je vse odvisno samo od mene in samo po moji metodi in po mojem načinu, absolutno ne. Izberte način, ki vam ustreza, ki vam je pisan na kožo. Izberite nekaj, s čemer boste vi lahko obvladovali svoja čustva in ne bežali od sebe. In če se jaz vrnem na začetek, kako narediti, da bo toksično osebo, manipulatorja, psihopata, bolelo, kako zmagati? Zmagajte tako, da uredite sebe. Zmagajte tako, ljudje rečejo, grem z dvignjeno glavo naprej. A veste, to je noter bolečina, kjer pokažemo sliko, na ven ne boli me. Ampak dejte to bolečino stran. Zmagajte tako, da vam bo vse eno zanj. To je zmaga. Vse ostalo je pa drama. In ni enostavno izstopiti iz drame in ni enostavno se začeti ukvarjati s sabo. In poiščite načine, preberite, poslušajte videe, ampak poiščite način, ki je vam pisan na kožo in potem s tem nadaljujte. Jaz vas vabim, da se naročite na moj YouTube kanal, da pridete v Facebook skupino Čarobni odnos, da pogledate na moji spletni strani slišana.si, kako si lahko pomagate sami. Lahko se odločite za delavnico, za individualno svetovanje, predvsem pa se odločite zase. Imejte se radi in vse bo še dobro. Srečno in nasvidenje.